Milan dekleva, napaka. Napaka! Napaka! Če hočeš na igrišče in zunaj dežuje, zmeraj bolj in vedno huje, je to napaka! Če hočeš narisati krog in se na papirju zvija kača, ki sika in lačne oči obrača, je to napaka. Če krilo noče čez glavo, ampak brez glavo krili in se gre plesno zabavo, je to napaka. Če za dojenčka skuhaš čaj, on pa zacvili kakor zmaj in potem zaspi nazaj, je to napaka. Če si ne moreš umiti rok, ker v kopalnico kdo prikoraka in zavpije: "Kaj ti je, otrok? Mokra boš! Tole ni žabja mlaka!" Je to najnapadalnejša, naj napaka spaka.